Vsak Evropejec v letu porabi 14 ton surovin in proizvede 5 ton odpadkov. Evropska unija želi spodbuditi prehod na trajnostni model gospodarstva, poznan kot krožno gospodarstvo. Krožno gospodarstvo je način organizacije proizvodnje in potrošnje, ki temelji na delitvi, ponovni uporabi, popravilu, prenovi in recikliranju obstoječih materialov in izdelkov, kakor dolgo je to mogoče. Cilj je, da bi se umaknili od tradicionalnega linearnega modela gospodarstva, jemljemo, ustvarimo, uporabimo, zavrzimo, ki se zanaša na velike količine poceni in dostopnih surovin ter energije, in ga zamenjali s krožnim gospodarstvom, ki podaljšuje življenjsko dobo izdelkov in na podlagi tega temelji na manjši proizvodnji odpadkov. Ko izdelek pride do konca svoje življenjske poti, se materiale, iz katerih je izdelan, v največji možni meri obdrži v gospodarstvu. Tako se jih lahko s pridom vedno znova ponovno uporabi, kar še dodatno ustvarja vrednost. Eden od primerov, kjer je možna aplikacija krožnega gospodarstva, je povezana s tem, kar se najpogosteje znajde v naših smeteh. Hrana. Vsako leto se 1/3 vse proizvedene hrane na svetu zavrže. V Evropi se zavrže 58 milijonov ton hrane letno, kar je nepredstavljivo visoka številka. Zavržena hrana se pojavlja v vseh 3 delih proizvodno-potrošniške verige. V kmetijstvu, distribuciji in gospodinjstvih. 15 do 30% hrane se zavrže že na kmetijah in zato obstajata predvsem 2 razloga. Prvi je ocenjevanje primernosti izdelkov. Pogosto se zavržejo popolnoma užitni pridelki, ki ne ustrezajo vizualnim standardom trgov in potrošnikov, kot so na primer sadje in zelenjava neprimernih oblik. Drugi razlog pa je nepopolna oziroma nedokončana žetev. Kadar stroški pobiranja pridelka presegajo vrednost prodaje, se ta hrana preprosto pusti na polju, kjer potem zgnije. Nepožeta hrana ne predstavlja samo potrate surovin za njeno rast in vzdrževanje, kot so voda, prst in gnojila, pač pa ima tudi močno negativen vpliv na okolje, saj ko hrana gnije, nastaja metan, ki je eden izmed glavnih toplogrednih plinov. V distribuciji in prodaji se zavrže stran 10 do 20% hrane. Veliko hrane se namreč zavrže zaradi taktičnega prekomernega naročanja živil. Trgovine pogosto naročajo prevelike količine živil, da so police videti polne in privlačne za kupce. Ljudje namreč raje izbirajo med več enakimi izdelki, saj jim posamezna osamljena solata na polici 1 uro pred zaprtjem trgovine vzbuja dvom o njeni svežini ali kakovosti. V ta del proizvodno-potrošniške verige pa ne sodijo le trgovine, temveč tudi javne ustanove, kot so šole. Tudi tam se vsakodnevno pripravi veliko obrokov, vendar se znaten del hrane na koncu zavrže. Čeprav so količine morda manjše kot v prodaji, jih ne gre zanemariti. Še posebej, ker gre pogosto za kakovostno pripravljeno hrano, ki bi lahko bila zaužita. Kako pa se s tem soočajo v praksi? Ekošole pomeni, da probamo otroke usmerjati v to na trajnost, na uporabo vseh materialov, predvsem na to, da za sabo pospravljajo, to je prva stvar, da za sabo ne puščajo sledi odpadkov, da drugače razmišljajo. In eden izmed teh projektov je tudi v okviru ekošole Hrana ni za tja v en dan. Ja, eno izmed teh ukrepov tudi recimo, da smo imeli projekte, kjer so učenci sami načrtovali recimo jedilnik, ali pa da smo imeli mednarodne dneve, pa da so čim bolj na ta dan. Drugo, da je v kuhinji dogovorjeno, da učenci povedo, kaj želijo, kaj ne, kljub temu jih spodbujamo, da jejo vso hrano. Eden izmed projektov je tudi ta, da dobijo manjšo količino hrane na krožnik, seveda v standarde tisto, kar je nujno za njih. In če želijo še, pridejo hrano iskat, pa tudi potem, ko hrana ostane, recimo, ko že kuhinja zaključuje, da lahko tisti učenci, ki imajo težave, so iz socialno šibkih okolij, lahko pridejo in pojejo to hrano, se pravi bistveno, da je prevzeta, ne da je zavržena. Statistično so največji vir zavržene hrane gospodinjstva. Kar 40% vseh zavrženih živil se znajde v domačih kuhinjskih smeteh. Vsak Slovenec zavrže 68 kg hrane na leto, kar je zaskrbljujoče velika količina, če pomislimo, koliko ljudi po svetu trpi zaradi pomanjkanja osnovnih živil. Med najpogostejše zavržene izdelke sodijo mlečni izdelki, kruh in zelenjava. Te vrste hrane se hitro pokvarijo ali pa jih kupimo v odvečnih količinah, ne da bi jih pravočasno porabili. Očitno je, da celoten problem še zdaleč ni nepomemben. Torej, kaj lahko najprej storimo s temi velikimi količinami zavržene hrane? V okviru krožnega gospodarstva je biotehnološka predelava učinkovita sistemska rešitev za pretvorbo živilskih odpadkov v koristne vire.
Ena od metod je anaerobna razgradnja, pri kateri mikroorganizmi v zaprtih reaktorjih brez kisika razgradijo organske odpadke. Ta proces proizvaja bioplin, ki ga lahko uporabimo kot gorivo ali kot obnovljiv vir energije za proizvodnjo toplote in elektrike. Obenem pa pri procesu anaerobne razgradnje nastane tudi bogato biološko gnojilo, znano kot digestat. Druga metoda je kompostiranje. Naraven postopek, pri katerem mikroorganizmi, glive in črvi pretvarjajo organske odpadke v visokokakovosten kompost. Ta proces izboljšuje kakovost prsti z dodajanjem hranil in organskih snovi, kar prispeva k bolj trajnostnem kmetijstvu. Poleg biotehnoloških pristopov obstajajo tudi napredne kemijske metode za predelavo živilskih odpadkov, med katerimi izstopa piroliza. Ta proces poteka pri visokih temperaturah prav tako v anaerobnem okolju. Zaradi odsotnosti kisika organske snovi ne zgorijo, temveč se razgradijo na manjše molekule. Produkti pirolize so pirolizni plin, pirolizno olje in trdni ogljikovi ostanki, imenovani kot biooglje. Pirolizno olje se lahko predela v biogorivo, pirolizni plin zagotavlja vir toplote in električne energije, biooglje pa ima široko uporabo kot naravno gnojilo, ki izboljša strukturo prsti in zadržuje hranila. Glede na to, da se največ hrane zavrže prav v gospodinjstvih, je jasno, da imamo kot posamezniki ključno vlogo pri reševanju tega problema. Medtem ko sistemske spremembe potrebujejo čas, lahko mi vsak dan neposredno ukrepamo s preprostimi, a učinkovitimi spremembami v svojih navadah. Najprej kupujmo pametno. Preden gremo v trgovino, preverimo, kaj že imamo shranjenega v hladilniku, zmrzovalniku in shrambi. Tako se izognemo prekomernemu kopičenju hrane, ki je ne uspemo porabiti. Velikokrat imamo tudi občutek, da karkoli drugega kot popolnoma zvrhna hladilnik pomeni, da nam hrane primanjkuje. Zavedati se moramo, da se veliki nakupi splačajo le, če hrane res ne zavržemo. Pomembno je tudi načrtovanje obrokov. Upoštevati moramo okuse in navade vseh članov gospodinjstva, da se izognemo zavračanju pripravljene hrane, predvsem pa moramo imeti nadzor nad porcijami, saj ni pomembno samo, da ne kupujemo prekomerne količine živil, temveč tudi, da iz njih ne pripravljamo prekomernih količin hrane, ki potem pristanejo v smeteh. Prav tako se moramo odreči predsodkom o videzu. Grda hrana je enako okusna in hranilna kot tista, ki naj bi ustrezala vizualnim kriterijem. Kot potrošniki lahko izkoristimo tudi ugodne popuste na te pridelke, s čimer prihranimo denar in hkrati spodbujamo tržne verige k opustitvi vzpostavljenih estetskih standardov. Zapravljanje hrane je eden največjih izzivov sodobnega sveta, a hkrati tudi ena najbolj dostopnih priložnosti za spremembo. Kot smo videli, lahko s kombinacijo sistemskih rešitev in z lastnimi dejanji preoblikujemo odnos do hrane. S tem lahko zmanjšamo količino odpadkov ter poskrbimo za naš planet in drugega.